obeležuje 50 let obstoja in v ta namen bomo zaznamovali jubilej z različnimi dejavnostmi. Tudi ta teden, ki je pred nami, bo nekaj posebnega. Poimenovali smo ga spominski teden. To pa zato, ker nas bodo obiskali učitelji, učenci in drugi delavci, ki so ustvarjali zgodovino te šole, tako da so delali pri nas ali šolo obiskovali kot učenci. Nekdo izmed njih bo prišel tudi v vaš razred in z vami delil svoje spomine. Danes smo se zbrali tukaj, da s folklorno skupino naše šole otvorimo ta spominski teden. Folklora je dejavnost, ki ohranja našo slovensko kulturo skozi čas, predstavlja običaje, igre, pesmi, plese, ki so se jih igrali, peli, pisali že naši detki, babice, pradetki, prababice. Danes vam bodo delček tega v svojem nastopu prikazali učenke prvih, drugih in tretjih razredov, ki na šoli obiskujejo folklorni krožek. Na Frajtonarci jih bo spremljala učiteljica Zinka Iskra, ki je bila tudi učiteljica na naši šoli. Na lončenem pasu jo bo spremljal Robo Buzel, ki je nekdanji učenec naše šole, in pa na klavirski harmoniki Nik Meglič, ki pa obiskuje tretji razred. Uživajte, naj se spominski teden začne. Thank you.
Folklore v Limbušu in pa potem še 31. marca